v teh čudnih časih, nepredvidljivih časih, si lahko res zelo, zelo pomagamo, če začnemo biti hvaležni. Pa zdaj boste rekli, pa glih v teh cajtih ni stvari, za katere bi lahko bili hvaležni. O ja, pa so. Alfred Vogel se je enkrat spopadil z vprašanjem, ki ga je v bistvu neznanec vprašal, če je hvaležen za zrak, ki ga vdihuje. In ja, hvaležnost je najmogočnejša, najmočnejša tehnika na tem svetu, ki bistveno, bistveno spremeni naše dni, spremeni naš pogled na svet in na koncu koncev spremeni tudi realnost, torej dobesedno realnost našo lahko spremeni enostavna tehnika pisanja hvaležnosti. Zakaj pisanje? Zato, ker s tem materializiramo. Ampak zanimivo, v knjigi Ljudski zdravnik dejansko Alfred Vogel piše o tem, da hvaležnost zelo pozitivno vpliva na telo in sicer spodbuja celo hormonske žleze in pospešuje krvni obtok. Neverjetno, kaj ne da? In Ljudski zdravnik, veste, da je legendarna knjiga, kar se tega tiče. In mislim, da je ena izmed ovir, zakaj toliko ljudi reče, pa sej, kako bom pa, nijam kaj napisati v hvaležnico. Bom, ko bom imel nov avto, bom, ko bom lahko to, skratka, same velike stvari. Ampak vendarle, meni je tako zelo blizu ta izrek, da ni sreča tista, ki te naredi hvaležnega, ampak je hvaležnost tista, ki te naredi srečnega. Torej, najprej smo hvaležni in potem smo lahko dejansko srečni. Tako da pomislite, na kaj vse ste lahko hvaležni. Mi vam bomo definitivno dajali razloge. Pišite svoj dnevnik hvaležnosti. Zdaj, kako sem jaz začela pisati dnevnik hvaležnosti veliko, veliko let nazaj in vse te moje dnevnike hvaležnosti imam shranjene in ko sem jih šla brati za nazaj, sem ugotovila, da sem dejansko vse, kar sem bila takrat hvaležna in kar sem takrat želela pritegniti v življenje, mi je dejansko uspel. In sem res zelo hvaležna za to, ampak jaz sem začela to na takšen način, da sem šla v neko knjigarno in si kupila najlepši možni zvezek in najlepšo možno pisalo, zato, da ko sem zvečer začela pisati v ta dnevnik hvaležnosti, Da sem res veseljem vzela ta zvezek v roko, da sem bila ono wow, da mi je bilo res to fajn. In potem se je seveda utrnila idejo, da imam zvezek, ki je res namenjen zgolj in samo pisanju hvaležnosti in tako je nastala prva hvaležnica, taka zelena je bila. No, zdaj pa je tukaj že naslednja hvaležnica. Za te čase taka malce bolj rožasta in seveda zelo prijazna v zlatih barvah. In ja, ne potrebujete hvaležnice, da bi pisali hvaležnost. To je samo naš namik, eno orodje, zato da boste še bolj vzljubili to tehniko. Sicer pa pišite, pa magar pišete na račune, magar pišete to na položnice, ki ste jih že plačali, magar to pišete na kuverte, magar pišete na karkoli že. Samo pišite stvari, za katere ste hvaležni, kajti vedno smo lahko za karkoli hvaležni, vse dokler smo živi, vse dokler smo tukaj in če že tale trenutek lahko gledate in spremljate to oddajo, ste lahko hvaležni, da jo lahko spremljate preko računalnika, če ga imate, preko televizije, skratka, kadar iščemo hvaležnost, jo tudi najdemo. In v teh časih je tako pomembno, da dvigujemo vibracijo, da ohranjamo visoke vibracije in hvaležnost je zagotovo najvišja vibracija. Bodimo hvaležni.